Lepo pozdravljeni. Ponovno je teden okoli, zato poglejmo, kje vse se je ustavila naša ekipa. Lepo pozdravljeni. Povzetek pričenjam z novinarsko konferenco, ki je bila namenjena 8. licitaciji vrednejših lesnih sortimentov v Sloveniji. Kakšne so bile priprave seveda na to licitacijo, katere države so dale ponudbo in kakšni so ne nazadnje tudi trendi, pa nam je zaupal gospod Romel, strokovni koordinator licitacije. Pa poglejmo, kaj v tej priložnosti povedal. Ja, to je že 8. licitacija vrednejšega lesa v Sloveniji. Na to licitacijo smo se tako kot vsako leto začeli že pripravljati v mesecu septembru, oktobru preteklega leta. Najprej smo začeli obveščati lastnike gozdov in tudi kupce. Dogovarjali smo se za prostor za izvedbo licitacije in tudi dogovori so potekali z Zavodom za gozdove Slovenije. Vendar je bilo največ problemov na tem področju, kajti zavod, kot vemo, je imel v zadnjih mesecih preteklega leta kar precej problemov finančnih in tudi drugačnih, tako da mislim, da smo tam bili pravzaprav najmanj uspešni in je to tudi posledica, da smo pripeljali nekoliko manj hlodov na licitacijo kot v preteklih 3 letih. Pa vseeno, ko smo pričeli z dovozom lesa 2. januarja letošnjega leta, je na začetku kazalo slabo, na koncu do 20. januarja pa smo uspeli pripeljati 1102 hloda v skupni izmeri 1170 kubičnih metrov in sicer od 239 lastnikov. Že pri samem dovozu smo opažali, da je kvaliteta dobra, mogoče najboljša do sedaj, kar pomeni, da lastniki že tudi dobro vejo, kaj na to licitacijo sodi, kaj se lahko dobro proda. Potem smo v času od 24. januarja pa do 3. februarja imeli termine za kupce. V tem obdobju so kupci si les ogledovali in oddajali ponudbe. Licitiranja se je udeležilo 24 kupcev in sicer 9 iz Avstrije, 8 iz Slovenije, 4 iz Nemčije in po eden iz Hrvaške, Švice in Portugalske. Pogrešali smo letos kupca iz ZDA, menda je imel neke probleme, ne poslovne, ampak neke druge in se namerava v prihodnjih letih tudi udeležiti. Pri odpiranju ponudb smo bili kar zadovoljni, saj smo dosegli kar solidne cene, ne rekordne, bile so pa kar precej visoke in sicer smo najdražji hlod javorja uspeli prodati za 8853 evrov po kubiku. In še en hlod, ki je malo zaostajal, za njim nekaj preko 8500 evrov za kubični meter. Kot hlod je tudi bil najdražji javor in sicer ta, ki je po kubičnem metru dosegel 2. mesto, nekaj manj kot 10700 evrov po kubiku. Zelo solidne cene smo dosegli tudi pri prodaji smreke, macesna, tako da smo v splošnem, tudi za poprečno ceno doseženo na licitaciji, kar zadovoljni. Kaj to pomeni, torej cene rastejo kljub neki gospodarski situaciji ali pa, recimo, da imamo neko primerjavo za preteklimi leti? Ja, cene nekaterih drevesnih vrst, nekaterih sortimentov rastejo, nekatere pa tudi padejo. To je nekak modni trend pri lesovih, kjer so trenutno bolj v modi. Recimo na tej licitaciji smo opazili, da je nekoliko upadla cena javorja, zrasla pa je recimo cena smreke in pa macesna. Medtem ko javor, ta vrhunski javor pa nekje konstantno drži to ceno skozi vsa leta.
Ja, Slovengračani smo ponovno dokazali, da premoremo dobrodelnost. Radio Laser je namreč organiziral dobrodelno dražbo za pomoč Jaku. Pa poglejmo najprej, kaj je povedala organizatorka, gospodična Maja Homan. Torej, v tem tednu ste pripravili dobrodelno akcijo za pomoč Jaku. Kako ste se odločili za to potezo, odkot torej neka naveza in kdo je pravzaprav Jaka, ki vam je torej nalegnil na Laserju, konkretno odprl srce? Gre za pravzaprav za nenaden projekt, ni bilo sploh ne v kateri glavi, kako bi to sploh se začelo, ampak je ideja zrasla pri naši kolegici Maje Peruš s pomočjo Jureta Stoparja, sta nekako dobila idejo, da bi mi lahko Jakatu pomagali. Jaka je fant s cerebralno paralizo, je sin kolegice in pravzaprav, ko smo slišali za te drage terapije, smo se odločili, da je potrebno nekaj narediti, ker gre za samoplačniške terapije, ki fantu pomagajo in se nam zdi korektno in prav, da nekaj naredimo na tem mestu. Glede na to, da se imate torej dražbo, odzvalo se kar nekaj podjetij, ne nazadnje tudi posameznikov, ocenjujete, da je dobrodelnost torej prisotna na Koroškem, konkretno v Slovengradcu? Sama nisem bila prepričana, no zdajle pa vidim, da glede na mrežni marketing in vse ostale stvari, ki potegne zraven, tukaj bi omenila Facebook, da so stvari na pravem mestu, ljudje imajo široko srce in ko gre za otroka, bom rekla, da resnično verjamem v dobrodelnost in to je bilo tudi dokazano. Najlepša hvala, seveda želim uspešno dražbo, vsekakor pa bom v nadaljevanju tudi sporočila našim gledalkam in gledalcem, koliko ste zbrali na dražbi. Torej držim pesti že v tem trenutku. Najlepša hvala, držimo pesti tudi mi. Torej, čez nekaj trenutkov se bo pričela dražba za Jakovo terapijo, torej gre za vašega sina, pa me seveda zanima, kako je prišlo sploh do te dražbe, kdo je bil tisti pobudnik in seveda kakšni so vaši občutki tik pred dražbo. Pobudnik je bila, v bistvu ideja čisto je prišla od Maje Perušove, v bistvu je pač študirala, da so to ogromni stroški, ona je pol prosila Majo Homanovo, če se strinja, so da Maja ima tako srce, da ja, v glavnem obi dve, a to je čisto samo inicijativa v bistvu teh dveh Maj, mojih Maj. In lahko ocenjujete, da je dobrodelnost prisotna na Koroškem? Zdaj, kakor jaz vidim, v teh parih dneh absolutno je. Morda par besed za naše gledalke in gledalce, konkretno o Jaki. Jaka, tako čist na kratko, v bistvu rojen je prezgodaj, z dobrimi 30 tedni, se pravi še 7 mesecev. Imel je hude stiske.